Pa, spoštovane gospe in spoštovani gospodje, toplo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli na slavnostni seji občinskega sveta občine Šmartno v Paki. Letošnja slavnostna seja občine Šmartno v Paki bo drugačna od tistih, ki smo jih vajeni. Tako kot je drugačno skoraj celo leto 2020, zaznamovano s korono. Zato ste danes tukaj v dvorani kulturnega doma Šmartno v Paki zbrani samosvetnice in svetniki občinskega sveta in cenjeni nagrajenci in nagrajenka. Kljub trenutni izredni situaciji je vendarle prav, da z upoštevanjem predpisanih ukrepov obeležimo praznik občine Šmartno v Paki in izpostavimo tiste, ki so bili v letošnjem letu prepoznani kot zaslužni zaviden prispevek k razvoju in delovanju našega kraja na različnih področjih. In tiste, ki so dosegli izjemne uspehe na področju izobraževanja. Preden pa se posvetimo našim nagrajencem in nagrajenki, k slavnostnemu nagovoru prijazno vabim župana občine Šmartno v Paki, gospoda Janka Kokošarja. Spoštovane in spoštovani, v zadnjih mesecih smo se navadili na marsikaj in doživljamo novo realnost. Zato je tudi naše praznovanje drugačno. Pa vendar tudi v teh razmerah želimo primerno obeležiti naš občinski praznik. Zato še enkrat pozdravljam vas, spoštovane svetnice in svetniki, podžupana Janka Avberška, sodelavce iz občinske uprave, predstavnike medijev in ostale prisotne. S posebnim veseljem pa pozdravljam in izrekam dobrodošlico vam, spoštovane občinske nagrajenke in nagrajenci. Zaradi vas in za vas smo se odločili, da pripravimo to slovesnost in želim si, da vam bo kljub temu, da dvorana ni tako polna kot običajno, današnji dogodek ostal v nepozabnem spominu. To ste si s svojimi dejanji in prispevkom naši skupnosti zaslužili. In to pozornost smo vam dolžni nameniti, ker vas spoštujemo in ker cenimo vaše dosežke. Vsi bi si želeli, da temu dogodku prisostuje čim več ljudi. Od vaših in naših najbližjih, spoštovanih gostov, drugih funkcionarjev naše občine, predsednikov vaških skupnosti, predsednikov društev, direktorjev javnih zavodov, direktorjev drugih podjetij in ustanov, drugih občank in občanov, do naših cenjenih častnih občanov Ivana Napreta in Jožeta Napotnika. Verjamem, da so v mislih z nami in jim tako, kot je sedaj običaj, pozdravljam nadaljavo. Kot običajno želim tudi danes na kratko preleteti leto, ki je za nami in orisati preteklo obdobje. Seveda moram na prvem mestu omeniti epidemijo koronavirusa, ki je brez dvoma najbolj zaznamovala to leto. Če smo prvi val spomladi preživeli brez uradno potrjenih primerov okužb v naši občini, pa je sedaj, v jeseni, ko govorimo o drugem valu, povsem drugače. Tudi pri nas je kar nekaj oboleli in le želimo si lahko, da se ne bi pojavilo kako večje žarišče, ki bi nas še bolj zaznamovalo. Na občini ves čas spremljamo dogajanja in sprejemamo potrebne ukrepe, predvsem pa skupaj s pristojnimi službami skrbimo, da nujne dejavnosti potekajo v mejah mogočega. Glede na sprejete ukrepe na ravni države sodelujemo z Rejskim centrom civilne zaščite, aktivirali smo naš štab civilne zaščite. Sodelujemo z gasilci, Rdečim križem in Karitasom, z zdravstvenim domom in centrom za socialno delo, pa z vaškimi skupnostmi in prostovoljci. V zadnjem času zagotavljamo skupaj z vrtcem tudi nujno varstvo za najmlajše, osnovna šola pa pripravlja obroke za socialno ogrožene učence in dijake. Skratka, izvajamo vse aktivnosti, ki so nam bile naložene, da bi skupaj z vsemi občankami in občani premagali nadležni virus. Menim, da smo do sedaj bili
dokaj uspešni, predvsem pa ugotavljam, da ljudje v veliki večini sprejete ukrepe odgovorno izvajajo in spoštujejo. Zavedamo se, da imamo o različnih ukrepih različna mnenja. Toda za uspešno in učinkovito obrambo pred virusom moramo vsi, brez izjem, spoštovati tisto, kar določijo in sprejmejo pristojni. Le to je pot, ki nas bo pripeljala iz te krize. Druga neprijetna zadeva, ki je zaznamovala leto, so poletna neurja in ogromna škoda, ki so jo povzročila. Močne poletne nevihte z velikimi količinami padavin, vetrom in točo so prizadele celotno območje naše občine. Največ težav pa so povzročili hudourniški potoki v Malem in Velikem Vrhu, Gavcah, Skornem in Slatinah. Prizadeta je bila državna in občinska infrastruktura. Veliko škode pa je bilo na zasebni lastnini in objektih. Skupaj z gasilci, pogodbenimi izvajalci in občani smo se takoj lotili odprave posledic in najnujnejše opravili v nekaj tednih. Za trajne sanacije pa bomo potrebovali pomoč države in še kar nekaj časa. Naročili in izdelali smo že nekaj projektov sanacij, s katerimi se bomo potegovali za državna sredstva. Potrebe na tem področju so velike in upamo, da bomo s pomočjo države v prihodnje realizirali vsaj najbolj nujne in najbolj pereče probleme. Da ne bom govoril le o težavah, naj povem še, kaj smo sicer opravili v letošnjem letu. Tega ni bilo malo, saj smo naredili skoraj vse, kar smo si v začetku leta zastavili. Čez pomladi je bila zgrajena povezovalna cesta proti Slatinam, ki je omogočila zapiranje nevarnega železniškega prehoda na tem območju. Uredili smo pešpoti proti Paški vasi in Baroniji, obnovili smo dva cestna odseka v Paški vasi, pa enega v Velikem Vrhu, v Rečici in na Gneču. V Malem Vrhu smo dokončali dve veji kanalizacije, dodatno uredili še meteorno kanalizacijo in cesti. Na kanalizaciji smo bili aktivni tudi v Gavcah, kjer trenutno saniramo še en plaz. Obnovitvena dela so bila opravljena v zdravstveni postaji in na igrišču z umetno travo. Uredili smo večnamensko sejno sobo, ki bo služila tudi kot poročna dvorana. Uredili smo zbirno mesto za odpadke in parkirišče pri pokopališču. Dobro smo sodelovali z vaškimi skupnostmi in naredili večino dogovorjenega. Skrbeli smo za delovanje osnovne šole in obeh vrtcev ter mladinskega centra. Izvajali smo vse zakonsko določene naloge in tiste, ki prispevajo k razvoju in napredku občine. Menim, da smo bili uspešni, čeprav se zavedam, da vsem ni mogoče ustreči in da se nam pri delu dogajajo tudi napake. Zaradi posebnosti letošnjega leta je odpadlo vrsto prireditev in dogodkov. Tako ne moremo na običajni način praznovati občinskega praznika. Prostovoljno gasilsko društvo Paško vas ni moglo obeležiti stoletnice svojega delovanja. Odpadlo je tradicionalno srečanje starejših občanov, odpadlo je sokoletne prireditve in številni dogodki naših društev. Prav zato smo lahko še toliko bolj ponosni na izvedbo poznopoletnega festivala našega mladinskega centra, kjer se je pokazala dobra organizacija na eni in disciplina ter odgovornost udeležencev na drugi strani. Skupaj smo dokazali, da znamo in zmoremo, samo če hočemo. To smo dokazali tudi, ko smo izvedli akcijo nakupa kar 3 defibrilatorjev, ki jo je podprlo preko 30 donatorjev. Omenim pa naj še prvo ponitev vina Šmarške Kavčine, ki smo jo opravili skupaj z marljivimi vinogradniki. Razvili smo unikatno lično embalažo, ki predstavlja lepo protokolarno darilo za vsakega prejemnika. Torej, da počasi zaključim, bilo je opravljeno precej dela,
ki smo ga opravili skupaj z različnimi deležniki, s številnimi občankami in občani, predvsem pa ob podpori občinskega sveta in občinske uprave. Zato se želim vsem zahvaliti za dobro sodelovanje, od svetnikov in zaposlenih v upravi do drugih funkcionarjev, vaškim skupnostim in društvom, šole in vrtcem, mladinskemu centru, podjetjem in ustanovam ter vsem, ki ste pomagali in pomagate ob epidemiji in ob neurjih in vsem drugim občankam in občanom. Spoštovane nagrajenke, spoštovani nagrajenci, naslednji trenutki bodo posvečeni vam. Pred nas boste stopile tri različne generacije, vsaka s svojimi posebnostmi in vsaka z pomenljivim sporočilom, da vas vse potrebujemo, torej primer pravega medgeneracijskega sodelovanja. Čeprav morda ne bo tako slavnostno, kot bi sicer moralo biti, ste si to pozornost nedvomno zaslužili. Tisti starejši, bolj izkušeni in že dokazani za vse, kar ste storili in s tem prispevali naši skupnosti. Vam naj bodo priznanja predvsem zahvala za opravljeno in nagrada, da je bilo vaše delo opaženo v okolju, ki mu pripadate. Lahko ste nam vzor in kažete pot mlajšim generacijam. Vam mladim, ki ste dosegli izjemne uspehe bolj na začetku svoje življenjske poti, pa naj priznanja pomenijo spodbudo, da boste uspešni še naprej, da boste znali nadgraditi trdne temelje, ki ste jih zgradili, in da boste še naprej krepili pripadnost naši skupnosti. Bodite odlični promotori naše občine. Na vas je prihodnost in v vas polagamo naša pričakovanja. Ker je vse drugače, bo tudi podelitev priznanj drugačna. Pripravljeno priznanje si boste vzeli sami. Ne bomo vam stisnili roke, po današnji prireditvi se ne bomo družili in nazdravili. Naj to ne zmanjša slovesnosti in veličine tega trenutka. Zato vam v imenu vseh prisotnih, v svojem imenu in v imenu vseh občank in občanov iskreno čestitam za prijeta priznanja. Vsem v dvorani ter vsem Šmrčankam in Šmrčanom pa voščim ob našem občinskem prazniku. Letos se ne bomo družili, ampak bomo praznovali in nazdravili vsak v svojem mehurčku. Naj nas lepi spomini na pretekla praznovanja in misel, da nas tudi v prihodnje čakajo podobna doživetja, vsakega posebej in vse skupaj povežejo, pa čeprav nadaljavo v pripadnosti naši občini. Iskrene čestitke, srečno in ostanimo zdravi. Najlepša hvala za te besede, gospod župan. Lepo je tako v kratkem povzetku slišati, koliko se je pravzaprav naredilo v tem letu v izrednih okoliščinah, ki so preprečile marsikateri projekt, dogodek in dejavnost v kraju. Kot sem že v začetku omenila, pa smo danes tukaj tudi in predvsem zaradi vas, cenjeni nagrajenci in nagrajenka. Zato predlagam, da podelimo priznanja, ki ste si jih prislužili s svojim delom, ljubeznijo in ustrajnostjo. Podelitvi seveda z velikim veseljem in spoštovanjem vabim župana gospoda Janka Kokošarja. Spoštovani in spoštovane, najprej bomo podelili županova priznanja mladim. Kot prvi županovo priznanje mladim prejme Gašper Polak Rožič, ki ga vabi na odr. Gašper Polak Rožič je v šolskem letu 2019-2020 zaključil šolanje na šolskem centru Velenje na šoli za strojništvo, geotehniko in okolje. Vsa 4 leta šolanja je zaključil z odličnim uspehom, na poklicni maturi pa je dosegal vseh 23 točk in s tem naziv diamantni maturant. Zaradi tega se je pred nedavnim udeležil sprejema pri predsedniku Republike Slovenije Borutu Pahorju.
Šolanje oziroma študij nadaljuje na fakulteti za strojništvo v Ljubljani. Svojo pridnost udejanja tudi doma, kjer rad pomaga pri hišnih opravilih, kot tudi pri delu v družinskem podjetju. V prostem času igra tenis in se ukvarja z glasbo, igra trobento pri pihalnem orkestru Zarja Šoštan. Za izjemen šolski uspeh se Gašporju Polaku Rožiču podeli županovo priznanje mladim. Iskrene čestitke! Županovo priznanje mladim prejme tudi Marko Hrovat, ki naj se mu prav tako pridruži na odru. Marko Hrovat je v šolskem letu 2019-2020 zaključil šolanje na Šolskem centru Velenje na šoli za strojništvo, geotehniko in okolje in na poklicni maturi dosegel 22 točk. S tem je pridobil naziv Zlati maturant. Poleg tega je na omenjeni šoli postal tudi najdijak, saj se je izkazal pri vseh obšolskih dejavnostih. S svojim aktivnim delom pri vseh vrstah dejavnosti je izrazito prispeval k promociji šole in uspešno sodeloval na raznih šolskih tekmovanjih. Za študij je izbral fakulteto za strojništvo v Ljubljani. Veliko svojega prostega časa posveča 3D tisku, rad kolesari, sprošča pa se ob druženju s prijatelji. Za izjemen šolski uspeh se Marko Hrovatu podeli županovo priznanje mladim. Iskreni čestitke. Naslednji, ki prejme županovo priznanje mladim, je Vid Pejovnik. Vid Pejovnik je v šolskem letu 2019-2020 po 4 letnikih, ki jih je vse zaključil z odličnim uspehom, končal šolanje na Šolskem centru Velenje na elektro- in računalniški šoli. Na poklicni maturi je dosegel 22 točk in s tem naziv Zlati maturant. Šolanje bo nadaljeval na fakulteti za elektrotehniko in računalništvo v Mariboru. Vid je skozi celotno srednješolsko izobraževanje dosegel izjemne uspehe in letnike je zaključeval s samimi peticami. 3 leta je vodil skupnost dijakov ERŠ in uvedel vrsto novosti. Ves čas šolanja se je udeleževal raznih tekmovanj in največje uspehe dosegel na področju matematike, svoje znanje pa preko inštrukcij prenašal na sošolce in druge dijake. Rad pomaga tistim, ki pomoč potrebujejo. V prostem času se za zabavo ukvarja z računalniškimi igrami. Za izjemen šolski uspeh se Vidu Pejovniku podeli županovo priznanje mladim. Iskrene čestitke. Še enega mladega fanta imamo, ki si je prislužil županovo priznanje mladim in to je Lenart Kukovec. Ker je dal nas odsotel, bo v njegovem imenu priznanje prevzela njegova mama Alenka Kukovec. Lenart Kukovec je v šolskem letu 2019-2020 zaključil šolanje na Šolskem centru Velenje na šoli za storitvene dejavnosti. Hkrati pa končal usporedno izobraževanje na umetniški gimnaziji. Poleg šolskih obveznosti se je izkazal z delom v dijaški skupnosti, na kulturnem področju, pri izvenšolskih dejavnostih in bistveno prispeval k prepoznavnosti šole. Za navedeno je bil nagrajen z nazivom Najdijak šole. Šolanje nadaljuje na Akademiji za glasbo v Linzu v Avstriji. Nasploh je glasba najpomembnejša v njegovem življenju, zato se ji v celoti posveča, najbolj pa ga prevzema nastopanje pri pihalnem orkestru Zarja Šoštan. Rad pomaga tudi pri domačih opravilih, babici pri delu na njivi in v vrtu, sprošča pa se z druženjem s prijatelji. Za izjemno uspešnost v času izobraževanja se Lenartu Kukovcu podeli županovo priznanje mladim. Iskrene čestitke. Bomo naši mladi rupi, nadaljujemo pa s podelitvijo županovega priznanja. In kot prvi se županovo priznanje podeli gospe Idi Centrih.
poznamo kot dolgoletno učiteljico na naši osnovni šoli. Njena predanost pedagoškemu poklicu in ljubezen do maternega jezika sta jo zaznamovala, številne generacije Šmrčanov pa smo jih hvaležne, da nas je napravila pismene in nam dala dobro popotnico za življenje. Po njeni zaslugi nam slovenščina pri nadaljem šolanju ni več povzročala preglavic. Sicer pa je gospa Ida Centrih svojo poklicno pot začela na Koroškem. Od leta 1969 do svoje upokojitve, leta 2000, pa je poučevala na naši šoli. Kot upokojenka je na radijski postaji Bakla kar 7 let vodila oddajo Za boljši jezik, je zvesta obiskovalka raznih prireditev v občini in rada priskoči na pomoč. Pohvali se lahko z dosežkom, da je 5 tujcev, ki niso znali nič slovensko, v 7 mesecih pripravila do tega, da so uspešno opravili izpit iz slovenščine najvišje ravni na filozofski fakulteti. Največjo ljubezen ji predstavljajo skrb za najbližje, delo na vrtu in v kuhinji. Še vedno rada prebira razno literaturo, najraje z zdravstveno in psihološko tematiko. Je aktivna in posnemanja vredna upokojenka in občanka. Za aktivno delo in izjemen prispevek na področju izobraževanja se Idi Centrih podeli županovo priznanje. Iskrene čestitke. Čeprav je svojo prvo zaposlitev našel že davnega leta 1961 na velenjskem rudniku, delal kasneje še pri železnicah, pri Olki in v Gorenju, je leta 1980 vstopil na svojo podjetniško pot, sprva kot samostojni podjetnik, leta 1993 pa registriral tudi podjetje. Ves čas je podjetniško rastel in pravzaprav iz nič ustvaril močno družinsko podjetje. Veliko prelomnico in uspeh je predstavljalo leto 2001, ko je v svojem namenu predal novo zgrajene poslovno-proizvodne prostore. Svojo kovinsko dejavnostjo v pretežni meri sodeluje s Premogovnikom Velenje in drugimi manjšimi podjetji. Pri svojem poslovanju je vedno imel občutek za družbeno odgovornost in sodelovanje z vaško skupnostjo, društvi in občino. Poskrbel je tudi, da bo dejavnost v prihodnosti predal sinu oziroma vnuku. V prostem času, ki ga najraje preživi na domačiji v Velikem Vrhu, se posveča gojenju in nabiranju raznih zelišč ter njihovi predelavi. Rad prebira časopise, spremlja aktualna dogajanja in je še vedno zelo aktiven na raznih področjih. Za prispevek k razvoju podjetništva se Miroslavu Roglu podeli županovo priznanje. Iskrene čestitke. Nadaljujemo s podelitvijo plakete občine Šmartno ob Paki, ki jo prejme gospod Franc Korber. Franc Korber je vsestranski športnik, organizator in velik pristaš tistih, ki želijo za kraj nekaj storiti in svoje načrte tudi uresničijo. Že v osnovni šoli se je kot nadobuden športnik dokazal na mnogo tekmovanjih, kasneje je večkrat zastopal tudi srednjo šolo, sedaj pa sodeluje na raznih tekmovanjih v okviru Teša in OZ veteranov vojne za Slovenijo. Vrsto leto je aktivno igral nogomet za naš klub, kjer je bil s svojimi soigralci deležen velikih uspehov. Je član območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Velenje, s čimer zastopa našo občino v zvezi. V okviru združenja se prav tako vključuje v prireditve kot tudi v športne aktivnosti. Je redni član ekipe na smučarskem tekmovanju veteranov na Golteh. Je član prostovoljnega gasilskega društva Šmartno ob Paki in v njem aktivno deluje. Že vrsto let je vodja ekipe na vaških igrah, pri čemer je prav tako zelo uspešen.
Svojim znanjem je aktivno sodeloval pri izgradnji vodovoda v Velikem Vrhu. Ko se je preselil v Podgoro, je bil član odbora vaške skupnosti. Zaradi svojega znanja, načina organiziranja in uresničitve načrtov je zadolžen za tehnično vodenje projektov in vodenje športnih dejavnosti v vaški skupnosti. Njegovo delo je bilo vidno pri izgradnji telekomunikacijskega omrežja in vodovoda, pri rekonstrukciji celotne ceste v spodnjem delu Podgore, kanalizaciji in izgradnji večnamenskega prostora Podgora. Velik je tudi njegov doprinos k izgradnji mladinskega centra Šmartno Paki, Martinove vasi in aktivnosti na nogometnem igrišču. Franc je prisoten pri organizaciji večine večjih prireditev v kraju. Njegova aktivna vključenost se kaže v delu številnih društev v občini. Za prispevek k prepoznavnosti kraja in razvoju društev znotraj občine Šmartno Paki se Francu Korberju podeli plaketa občine Šmartno Paki. Iskrene čestitke. Priznanje, to je grb občine Šmartno v Paki, ki ga letos sprejme gospod Franc Fužer. Prosim, da se vam. Franc Fužer deluje na številnih področjih, tako v občini Šmartno v Paki, kot tudi izven nje. Prisoten je pri aktivnostih na družbenem, političnem in kulturnem področju. Je aktiven član prostovoljnega gasilskega društva Paška vas in gasilske zveze Šaleške doline. Član društva vinogradnikov Šmartno Paki, pred leti pa je deloval tudi kot svetnik v občini Šmartno Paki. Povsod aktivno sodeluje pri uresničitvi društvenih dejavnosti. Je član kulturnega društva Gorenje in kulturnega društva Šmartno Paki, v katerem je kot igralec v gledališču pod Kozolcem zelo uspešno izvedel veliko zahtevnih vlog, za kar mu je javni sklad za kulturne dejavnosti pred leti podelil priznanje. Njegov govorniški talent in igrivost popestrita številne občinske prireditve, njegov pomirjujoč glas pa naše sokrajane večkrat pospremi ob slovesu. V zadnjih letih je močno viden njegov prispevek pri uspešnem delovanju kulturnega društva Gorenje, kjer je vseskozi član igralske skupine. Prav tako se je uspešno spopadal tudi z izzivom režiserja pri vseh nastalih gledaliških predstavah in drugih prireditvah. Da mu kultura izpopolnjuje življenje že od mladih nog, potrjuje 50. obletnica začetka njegovega odrskega udejstvovanja v lanskem letu. Je navdušen planinec, njegov čud do narave pa se kaže tudi v skrbi za vinograd, ki ga skupaj z ženo vzorno obdelujeta. Njun trud je poplačan z dobrim vinom, s katerim Franc svoji zidanici z veseljem nazdravi s prijatelji. Pri tem se hkrati rodijo nove ideje za nadaljnje delo. Zaviden prispevek k razvoju in delovanju občine Šmartno v Paki na različnih področjih se Francu Fužerju podeli grb občine Šmartno v Paki. Iskrene čestitke. Spoštovane, tradicija nas vabi, da se v imenu vseh nagrajencev zahvali eden in danes je ta naloga zaupana dobitniku najvišjega priznanja, gospodu Francu Fužerju, za katerega verjamem, da jo bo zagotovo dobro opravil, morda le z malo drugačno tremo na odru, kot ponavadi. Hvala Mateji za spodbudne besede za Korajčo. Spoštovani gospod župan, gospe svetnice, gospodje svetniki, cenjeni gostje in spoštovani sonagrajenci. Dovolite mi, da se v imenu vseh letošnjih prejemnikov občinskih priznanj zahvalim za prejeta priznanja. Enaka zahvala velja tudi vsem predlagateljem, na čelu z gospodom županom.
Delaj to, v kar verjameš. In verjemi v to, kar počneš, pa boš srečen. Vse drugo je tratenje energije in časa. Iz obrazložitev ste lahko razbrali, da smo aktivni na zelo različnih področjih. A vsi delamo to zato, ker nas veseli, bogati in osrečuje. Saj drugače ne bi bili uspešni ali enostavno tega sploh ne bi počeli. Če pa svojim znanjem in talenti lahko osrečimo ljudi okrog sebe, nam to še toliko več pomeni. Nam, starejšim nagrajencem, današnje priznanje oziroma nagrada pomeni zahvalo za minulo delo. A povem vam, da človek ni nikoli prestar, da si ne bi postavil še kakšnega cilja ali da bi sanjal nove sanje. Vsi pa smo seveda zelo ponosni na naše mlade fante, ki s svojim znanjem segajo sam državni vrh in tudi s svojimi obšolskimi dejavnostmi dajejo vzor vsem mladim. Polagam vam na srce, fantje, ne sledite nikomor, ampak se učite od vseh in hodite po svoji poti. Za današnjo slovesnost bi lahko rekli, da poteka skoraj v ilegali in pa še z maskami. Meni nošenje maske, hvala Bogu, ne predstavlja problema. Sem je navajen, jo nosim že skoraj 30 let ali več, ampak ne te. Tukaj mislim predvsem na svetega Miklavža in pa Božička. Za te maske, ki nam jih narekujejo trenutne razmere, pa upam, da jih bomo lahko kmalo imeli samo še za spomin. V imenu nagrajencev se vam še enkrat zahvaljujem in želim prijetno praznovanje našega občinskega in farnega praznika v krogu svojih najbližjih. Ostanite zdravi, srečno in lahko noč. Spoštovani in spoštovane, s to zahvalo danes zaključujemo slavnostno sejo občinskega sveta občine Šmartno ob Paki in se poslavljamo z našo šmarško himno O Šmartno moje. In čeprav ne z audio posnetkom, verjamem, da lahko preslovi moškega pevskega zbora Franc Klančnik marsikoga vsaj za nekaj trenutkov odpeljejo od vsakdanjih skrbi, še posebej, če v tem zapre oči. In ne nazadnje. Bodimo veseli in hvaležni, da v teh posebnih časih živimo na podeželju. Predvsem pa ostanimo razumni, spodbujemo se s pozitivnimi spomini in lepimi mislimi, ter zaupajmo v prihodnost. Nasvidenje in srečno! Oh, smart, no more, yeah.
Ti pesnice tvoje.